imaš dva tipa zdravilnih energij. En tip zdravilne energije je jasen tip. Temu rečemo jasen tip zdravilne energije. To je, ko te že nekaj boli, ko je nekaj že zelo prišlo na plano in je jasno, da ne moreš funkcionirati in da moraš najprej to pozdraviti, da lahko potem sploh karkoli naprej nadaljuješ. To je jasni tip zdravilne energije. Drugi tip zdravilne energije je nezaveden tip zdravilne energije. Mi v tem svetu, kjer živimo, smo fizično telo in smo duša. Duša je visoko frekvenčna in je svetlobna. Izkušnje na tem planetu, ne me narobe razumeti, se niso temne, ampak velikokrat niso v skladu s frekvenco, iz katere smo mi zgrajeni. In to je težava. Okay? To pomeni, da se frekvenca, s katero se jaz kot duša preko svojega telesa na planetu Zemlja srečam, mi smo vsi občutljivi na to. Nobeden izmed nas ni bi lahko temu rekli bulletproof, a veš. To pomeni, da nič nas ne more zmotiti. Lahko te zmoti sevanje, lahko te zmotijo kolektivni strahovi, pa kaj se dogaja v svetu, lahko te zmoti, ne vem, delovno okolje, ker se zgodi, da nekateri ljudje vstopijo v tvoje avrično polje, pa noče ti nič slabega, ampak so sami v neki nižji frekvenci in lahko en dan manj spiš, je fizično telo zaradi tega bolj utrujena in takrat se pokažejo te nezavedne šibke točke, skozi katere začne pronicati frekvenca, ki tebi ni sorodna, samo za to se gre. In takrat nezavedno potrebuješ zdravilne energije, ker se še ni pokazalo. Če bi ljudje znali biti pametni, bi vedeli, da ta drugi tip obstaja in bi vedno vedeli, da je treba primarno delati na njemu, ne pa s prvim tipom, ko se stvari že pokažejo. Ljudje ko se stvari pokažejo, nimajo druge izbere, kakor da se ustavijo, začnejo meditirati, dovedejo zdravilne energije, reiki, karkoli že izmed tega. Nič narobe zaradi tega, ker so okrevanja v takem primeru hitrejša. Jaz nimam to nič proti. Pa vendarle se vprašam, kam bi prišli, če bi mi znali delati s tem tipom. Da se zavedamo, da smo občutljivi, da naša frekvenca je visokodimenzijska in na tem planetu se srečamo s frekvencami, ki so nižje in si s tem niso sorodne, kar pomeni, da bodo seveda udarile v nas in se moramo zavedati, da v takem svetu živimo in da smo sem noter prišli nekaj izkušati. Če bi to vedeli, potem bi bili za svoje življenje izjemno odgovorni. In v takem primeru bi delali kaj? Bi delali preventivno zdravilne meditacije, bi preventivno si izvajali recimo reiki terapije. A veš, in meni je škoda, da ljudje dostikrat pristanejo v prvem tipu zaradi tega, ker drugega tipa niso opazili. Obstajajo številne metode, ki tukaj pomagajo. Recimo 11. aprila imamo še zadnjič, ker potem ne bo več prostora za njega, bomo imeli še zadnjo izvedbo v živo z mano, reiki masterklasa. Reiki recimo je energija, ki pripada višje dimenzijskim frekvencam, torej tistim frekvencam, ki so nam sorodne. Torej, mi smo sestavljeni iz točno določene svetlobe in reiki prihaja iz tega polja. In če si mi načrtno v svojo frekvenco dovajamo dodatno podporo, potem svojo to naravno frekvenco krepimo in se lažje spopada s svetom, kolektivo, strahovi, psihokolektivno in z vsem, kar se tam dogaja, zato da telo ne trpi. In zato je recimo reiki ena taka krasna metoda, katero jaz svetujem. Poglej si na potovanje duše.si, 11. aprila bo še zadnja izvedba.